na lepo praktik mi je pomagal, da sem ratala bolj samozavestna in da sem pridobila določena področja komunikacije, da sem spoznala moč nezavednega uma in moč teh naših reakcij. In to mislim upeljati zdaj in v vsakdanje življenje in kot v poslovno pot, katero sem si zadala in verjamem, da mi bo uspelo.